To tržno vprašanje, kdaj se to izplača, gospod Golob, se izplača to neki družbi, neki gospodarski družbi, ali je to bolj ta ideja, se veste, dobro? A veste, da je v bistvu odgovor drugačen. Odgovor je, da to je nuja. Sploh ni vprašanje, ali se izplača. Samo tisti, ki bodo dejansko investirali in to na polno v razvoj digitalnih in zelenih rešitev, bojo imeli v naslednjih 15 ali 20 letih še stoj na trgu. Kdor to ne bo šel, bo seveda lahko še par let na obstoječih tehnologijah, rešitvah, na nek način molzu tisto, kar je že vložil. Potem bo pa z njim konec. Kaj vi mislite, dr. Seljak? Te rešitve so nujne in istočasno tudi ekonomsko upravičene. Pa ne samo zaradi tega, ker so nujne. Enostavno prihaja do tega, da če malo nazaj neke niše zelene ekonomije, danes postaje absolutni mainstream. In mi smo se že pred 15 leti odločili, da pač ne bomo followeri, ne bomo se stalno sprašovali, bomo uspeli drugim slediti in nas bo to skrbelo, ampak smo se odločili, da je edini način za to, da nismo zadaj, da smo spredaj. Gremo naprej, prevzemamo ta rizik, odpiramo te nove rešitve, ker enostavno verjamemo v ta novi svet leta 2025-2030, razvijamo rešitve zanj in verjamemo, da je to edini način, da si zagotovimo, da bomo tudi njegov sestavni del. Sicer ne bomo. Ja, ampak vendarle recimo za končnega potrošnika. Ne? Če pogledamo zdaj električno energijo, recimo na računu, na položnici, če popolnoma nič ne porabim, je vendarle mogoče tam nekaj več kot 13 evrov, ki jih plačam za obnovljive vire. Pa od tega praktično nimam nič. Mogoče zdaj ta znesek že višji, lani bo za nekaj časa ukinjen. To se pravi, mi nekaj subvencioniramo in to ni preveč tržen pristop. No, ma tle zdaj gre za dve stvari. To, o čemer se z dr. Seljakom pogovarjava, je del, ki se nanaša na tržno dejavnost, tudi na globalne trge. Na globalnih trgih je običkonosno zelenje tehnologije že zdavnaj prepoznana in se sploh ne sprašujemo več o tem, da je to edina pot v dobičkonosno prihodnost. To, kar vi govorite, je pa sestava računa za elektriko, od katerem odloča pač vlada kot taka. In ta račun ima dva segmenta. Ima en segment, ki se nanaša na elektriko. In to je tržni del. To je tisti, kjer se mi dobavitelji med sabo kosamo, kdo je najboljši za vas. Ker je najcenejši, pa kaj vam da dodatne storitve in podobno. In drugi del, v katerem odloča na eni strani vlada oziroma agencija s tako imenovanim reguliranimi dejavnostmi. Nekaj od tega je omrežnina, poraba omreži, in nekaj od tega so davščine in dejatve. In to, kar vi pravite, ta prispevek za obnovljive vire, je ostanek preteklosti, ko so se ti obnovljivi viri, ki so bili zgrajeni v letu 2009, 2010, 2011, subvencionirali strani države. Danes ta prispevek in ti viri za elektrarne, o katerih mi govorimo, niso več potrebni. In kolikor boste kupila elektrarno pri Geniju, vaš sosed ne bo subvencioniral vaše elektrarne skozi svoje plačevanje. Ker bo ta elektrarna narejena brez subvencij strani države, ki jih na koncu plačajo v resnici porabniki elektrike. Dobro, ampak kljub vsemu je ta elektrika, če gledamo zdaj v celoti, ne samo sončna, je dražja zaradi tega. To ni še popolnoma tržno, ali ne? Povejte nam. Ne, glede, obstajajo, seveda je dosti odvisno od naravnih danosti. Obstajajo države na svetu, ne samo ena, ampak velik del sveta, kjer je ravno izgradnja sončnih elektrarn cenovno daleč najbolj učinkovit vir energije. Zanimivo. Ravno Arabija, ki ima največ nafte, je že pogruntala, da je za njih najcenejši vir sonce, ker ga ima ravno tako v izobilju. Tudi v Sloveniji bi lahko že debatirali, da za nekatere aplikacije, pri nekaj takrat, ko lahko postavimo elektrarno blizu uporabnika, ki uporablja energijo takrat, tudi elektrarna dela, je to že danes najcenejši vir. Tako da, in stroški na eni strani sončnih elektrarn rapidno padajo, enako rapidno padajo stroški shranjevanja energije. In ko se bojo pretvorniki energije, predvsem kaj iz viškov, ko imamo višek sonca poleti, kako to shraniti za zimo, ko bojo tudi stroški te pretvorbe sezonske padli, in to bo v 5 letih, na nek normalen nivo, bodo ti viri v celi Evropi najcenejši. Vi tudi na tem področju vlagate, v te shranjevalnike, če tako rečemo. Da, v našem načrtu imamo
en velik del vlaganj namenjen prav shranjevalnikom. Tukaj zelo dobro sodelujemo z sistemskimi operaterji, z Elesom, z distribucijami, delamo skupaj na tem, da bomo tudi prišli do velikih evropskih sredstev ravno na tem področju, ker je to najbolj vroča tema danes v Evropi. Najbolj vroča tema je v bistvu, kako usposobiti omrežje, elektroenergetsko omrežje, da bo preneslo te velike fluktuacije pri proizvodnji iz obnovljivih virov in da ne bo zaradi tega ogrožena zanesljiva oskrba z elektriko, ki je povsod. Ja, ker sonce tam pač ugasne, ne? Mislim. Ja, pa veter tudi, pa voda tudi. Ja, ja. Ni tako zanesljivo. Doktor Seljak, vi tudi precej poznate tujino. V tujini niso povsod tako navdušeni. Recimo, zdaj je bil referendum za povišanje davka na CO2. Mislim, da je bil v Švici, pa so ga zavrnili to povišanje, pa Nemci niso navdušeni, pa zapirajo nuklearke. Torej, se mi zdi, takole noče malce dajčno prebiram, da niso vsi tako zagreti za to zeleno. Kaj vi rečete? Ja, nečke je veliko druga kot to, kar smo mislim, da že rekla, ne, da druge boljše rešitve zaenkrat nimamo. Smo pa nekje, verjetno ne 5 pred 12, ampak en par sekund še, pa bomo tam. A ne? Sveda se zdaj z vidika verjetno potrošnika tudi pri električnem avtomobilu vse zdi nekako nedosegljivo, predrago v končni fazi, če enostavno rečemo, ne, na prvi pogled, ampak že danes je ne glede na više investicije v električni avtomobil se ta zaradi nižjih stroškov vzdrževanja in daleč nižjih stroškov energije povrne ob enih, ne vem, 30 tisoč kilometrih, mogoče provoženih na leto v 4-5 letih. Istočasno se moramo zavedati, da smo šele na začetku pravzaprav razvoja teh tehnologij, ki se izjemno hitro razvijajo. Če ponazorimo na primeru dometa, ne, dobrih 10 let nazaj, na samih začetkih je bil domet realen verjetno tam med 50 pa 100 km, danes smo na realnih 500 km. V roku 5 do 10 let bo ta domet popolnoma izenačen z današnjim klasičnim vozili. To je z enim polnjenjem, do kam pridem. Tako je. Tako je. Ampak vendar je to polnjenje je pa spet skozi vtičnico. Ne? Do tja pa spet pride ta električna energija. Ma seveda, jaz v praktični uporabi, ker je tudi fajn, da vemo, o čem govorimo, pa to vsakodnevno preizkušamo. A ne? Praktično za teh 250-300 km dnevne porabe polnim električni avtomobil zmeraj po noči in je zjutraj poln na to kilometrino in jaz mislim, da v Sloveniji verjetno 70-80% ljudi ali pa še več ne prevozi dnevno, ma ne več kot 200-300 km, verjetno niti 100 km, ne, kar pomeni, da imamo vse pogoje za to danes že dane, verjetno tudi na nek decentraliziran način, o katerem zdaj govorimo, decentralizirana proizvodna električne energije, sončna, čista za fotovoltaiko na tega raži v avtomobil, za to dnevno porabo po potrebi nazaj v hišo. Predvsem je treba ne preveč govoriti, verjetno, ampak predvsem neke stvari konkretno narediti. A ne? In priložnost imamo še zmeri v Sloveniji, da postanemo eni izmed vodilnih na tem segmentu. Danes žal nismo. Smo idealni laboratori, peskovnik bi človek rekel, za preizkušanje teh tehnologij. Vse velike transnacionalke bi prišli na tak razgiban teren, kot je pri nas to preizkušati, ampak to počne Norveška, pa še kdo drug, škoda, a ne? Dajmo se premakniti naprej konkretno. Torej, vi sodelujete s svetovno avtomobilsko industrijo, kaj točno delate za njih? Predvsem se, kar je mogoče nenavadno, v veliki meri danes še vedno ukvarjamo z radikalnim znižanjem emisij klasičnih tehnologij, ker ima to neposredni učinek takošnji. Ko govorimo o 30% znižanju emisij na dizelskem motorju, to pomeni enormnih 2% znižanja celotnih izpustov CO2 v Evropi, oziroma lahko 15-20% na prometu na novo prodano vozilo v enem letu. Pomeni, delamo takojšnji učinek. Na drugi strani se pa absolutno fokusiramo, ker do tega prihoda bo po naši oceni intenzivno prišlo po letu 2024-2025, ko bo masa novih funkcionalnih vozil z večjim dometom in znižo ceno zaradi ekonomije obsega bila na trgu, se pa intenzivno ne pripravljamo na elektrifikacijo, ampak kreiramo in sokreiramo elektrifikacijo, da bo dostopna, cenovno, konkurenčna in učinkovita in si na ta način zagotavljamo mesto v tej prihodnosti, ki je bližja, kot se marsikomu zdi in tisti, ki danes ne razmišlja o radikalnem znižanju eliminiranja svojega lastnega ogličnega odtisa. Govorim osebno o vsakom izmed nas najprej in govorimo o podjetju in drugih organizacijah, kjer se nahajamo. Pa ne bo to šola, raziskovalni center, bazen, ne vem, hotel, karikiram, karkoli. Tist ga mora verjetno zdaj malo zaskrbeti, ko to posluša in se mora malo zamisliti, da je nekaj spregledal.
in mora zelo hitro začeti teči, če ne, ne bo do časa tam, kjer moramo biti, oziroma ga ne bo več. Kako vi komentirate, dr. Seljak, to afero v Nemčiji s temi lažnimi potrdili in lažnimi izvidi, koliko je zdaj teh izpustov, vse veste, zdaj so seveda velike tožbe, ampak podatki so bili pa napačni, ko so se ta vozila prodajala. Ja, sej, če je bila Tesla tista, ki je na nek način na pozitivni strani pokazala, da se da, a ne, nekdo izven klasične industrije, je bil žal Dieselgate tisti, ki je negativno, pa dajmo reči, z današnjega vidika gledano pozitivno pospešil cel proces razogličenja in elektrifikacije. Sej Volkswagen je danes tisti, ki je pravzaprav prehaja iz čistega sledilca par let nazaj v popolnega liderja na elektrifikaciji in z izjemnimi tehnologijami prehaja ne samo na avtomobilih, ampak na procesih, s katerimi te avtomobile proizvaja. Tako da lažemo pravzaprav verjetno zmeraj najprej samemu sebi, a ne? Potem pa komu drugemu. Tako da nas bo ta prve to zadelo. Ni nekih stranpoti, pa nekih rešitev takih lahkih, brez tega, da je treba ta, jaz bom ponastavno zdaj rekel, ta maraton teči v času šprinta, tisti, ki ga pač zmoremo. Ampak na ta način je treba razmišljati, potem bomo tam, kjer moramo biti, če ne pa ne bomo. No, to razogličenje energetike, ne, če ga gledamo na svetovni ravni, seveda Slovenija je majhna pikica. Ne. Tudi konc koncu, če gre cela Slovenija na sončne elektrarne pa električna vozila, mislim, da v svetovnem merilu ne bo prispevala prav zelo veliko. V tem pogledu mislite, da bo. No, to govorim predvsem o Kitajski, Indiji, to so države, kjer je res velika masa ljudi, porabe energije. Svet je potem popolnoma drugačen. Kakšen? Ampak to je samo izgovor za naše neukrepanje. Mi moramo ukrepati zaradi nas samih. In tisti, ki ne verjame, da mora ukrepati zaradi sebe samega in svojih otrok, super, ne verjame, pa ne verjame, da bo lahko zaslužil, če bo ukrepal, ker bo zaslužil, tisti, ki bo ukrepal. Udarjam. To je okoljska dolžnost in hkrati poslovna priložnost zahodnega sveta. Celega. In mi smo v zahodnem svetu. Smo majhni v zahodnem svetu? Ja. Smo izvozno orientirani? Zagotovo. To je globalna poslovna priložnost za vse slovenske izvoznike. Globalna. In še vedno bojo skeptiki rekli, a to sebe ne tiče, vse, kaj jaz naredim. Seveda, vsak lahko reče, tudi Kitajec lahko reče, da se njega ne tiče. Tudi Američan lahko reče. Jaz pa pravim, ne, to je dolžnost vsakega posameznika. Seveda po svojih zmožnostih. Če verjamem sam, da lahko prispevam prej pa več, to je moja dolžnost, da to naredim. Zato sem danes tukaj in to zagovarjam. Ker verjamem, da moram in hkrati, da zmorem prispevati več kot do drugi. In želim voditi z zgledom. In Slovenija je del razvitega sveta. Ne glede na naše interne razprtije ali pa težave, ki jih imamo. Mi smo del razvitega sveta. In mi bomo, hočeš ali nočeš, rešitev, ki jo bo zahodni svet ponudil svetu, bomo sestavni del nje. To že vidimo po zavezah, ki jih Evropska komisija daje danes v našem imenu. Mi ne bomo izstopili iz Evropske unije, zato ker bi nekdo dal zavezo, da bo znižal ogljični odtis. No, se ravno to odpira to vprašanje, ki je zelo pogosto, kako ločiti znanost od politike. Velikokrat je namreč vtis, da v to, kar je zeleno, seveda se podpira, ampak da je to bolj neka politična tema, ki se jo politično spodbuja, da mogoče ni osnovana na znanstvenih temeljih. To lahko slišimo. No, mogoče ne boste zadovoljni z mojim odgovorom, ampak veste, kaj sem jaz spoznal v tem času, v zadnjih 5 let, ko se s tem zelo intenzivno ukvarjam. Mogoče naši otroci so pa na tej točki bolj modri od nas. Moja 17-letna hči nima te dilem. Ali znanost govori resnico. Mi jo imamo. Ker smo, zakaj? Ker smo navajeni cone udobja. Navajeni smo tega sveta, v katerem živimo zadnjih 50 let. In zato nam je bolj komod dvomiti v znanost, sem da ne bi spremenili nič pri sebi, kako pa moče si reči, ok, res to najboljša pot, po kateri gremo, ali pa je sprememba ta prava v tem primeru. In naši otroci nimajo te dileme. Ja. Zanimivo, ne? Je nimajo. Zanimivo. Lejte, vi ste pripravili tudi diagram, ga bova zdaj komentirala, kaj predvidevate do leta 2050, pa ga lahko pogledamo.
Torej, boste malce povedali, to so vaše predvidevanja, kaj nam kaže ta diagram. Ete, na tej prvi sliki pokaže, kako velika je luknja med porabo, ker se bo vse elektrificiralo in potrebovali bomo nove vire. Poraba bo poskočila za dvakrat tega, kar imamo danes. Ja. In to je ta luknja, ki pravi, imamo obstoječe enote spodaj in imamo porabo, ki je bistveno više. In potem dodamo v 30 letih, vseeno, ali bo to leta 31 ali bo 37, dodamo drugi blok nuklearke. Pa izklopimo tež, ko sva govorila. In kaj se zgodi? Še vedno je luknja, to je tisto zeleno. Niti približno ne zmoremo napolniti vse porabe z obstoječimi konvencionalnimi viri. Pa tudi z jedrskim blokom 2 ne. Ni dovolj. Prepozno je, rabli ga bomo, ampak je pozen, zato bo luknja pred izgradnjo. In tudi, ko bo zgrajen, bo luknja za izgradnjo, če bomo hoteli razogličiti celotno porabo energije. In zato rabimo, in zato, to sem eno odgovor je, nimamo izgovorov, takoj moramo začeti graditi danes, na polno, vse brezoglične vire, kar jih lahko. In v Sloveniji, ker smo na sončni strani Alp, ba je, tako smo govorili pred 30 leti, no se je fajn, da se včasih vrnemo, še vedno smo na sončni strani Alp. In zato ima Slovenija za razliko Dancev, ki imajo veter, mi imamo sonce. Dajmo ga izkoristiti na polno. No je pa še en odgovor, ne, doktor Seljak, vi ste ga pa že malce nakazali, je pa zmanjšajmo porabo, ne? Pa ne bo te luknje. Kako pa vi odgovarjate na to vprašanje? Eno in drugo. Najprej je treba razogličiti vse te vire, dodatno seveda biti racionalni pri porabi, kot moramo biti racionalni pri vsemu, ne? Pri vseh kakršnikoli materialnih virih. Verjetno je res pomembno to še enkrat reči, da, ne, da moramo stopiti iz cone ugodja, po domače povedano. Ne? In da se ne smemo se kot Slovenci uvrščati v, ne vem, tisto poprečje 70-80% ljudi, ki imajo probleme, sploh da bi se priključili na neko spremembo. Pa verjetno ne sme biti naša ambicija, da bomo v tistih 10-15%, ki na nek način sprejme spremembo, ampak mora naša ambicija biti, da bomo med tistimi 2-3%, ki spremembo kreiramo za druge in naj drugi potem imajo skrbi, kako bojo sledili, ker smo tega sposobni, to dokazujemo vsak dan. No, zdaj ste lepo pripeljali do te zadnje teme, stopiti iz cone udobja pomeni seveda tudi, recimo tako kot smo včasih, jaz se spominjam, ker sem s takim emšom imeli mleko v steklenih steklenicah, smo postavili steklenico pred vrata, pa je potem mlekarna zamenjala steklenico, skratka, ni bilo neke plastične embalaže, ne tetrapaka, ni česar. Torej, to je pa vaša akcija adioplastenka.si, ki jo boste prav jutri jo boste predstavili na Bledu, ne? Prišel bo tudi predsednik Republike Slovenije. Povejte nam kaj več, kakšna je ta akcija? Ja, poleg klimatskih sprememb je eden najbolj omenjujočih in problematičnih zdaj okoljskih problemov zagotovo to kumuliranje mikroplastike. Sam priznam se ga še do pred 2 let nisem točno zavedal. Človeštvo proizvede tam okrog 1 milijona ton odpadne plastike, embalaže dnevno, 50 tisoč 20-tonskih šleperjev na dan za met občutek. Žal se Slovenci k temu neslavno pridružujemo kot eni največji porabniki plastenk za pijače, še posebej za vodo, v svetu per capita. 130 milijonov plastenk odvržemo Slovenci letno, skoraj 350-400 tisoč dnevno. V izjemnem paradoksu, da razpolagamo z eno najbolj čistih voda za pitje iz vodovodnega omrežja. S tem s ciljem, da prekinemo ta negativni začarani krog, smo se znotraj Rotarija, Slovenija in Severna Makedonija v okviru našega fokusa na zaščito okolja lotil projekta pred letom in pol adioplastenka.si z ciljem, da razvijamo Slovenijo skupaj do leta 2025 v prvo državo na svetu v modernem času, brez uporabe plastenk za vodo in za druge pijače. Razvili smo med drugim tudi skupaj se steklarno Hrastnik in drugo domačo slovensko industrijo rotarijsko steklenko adioplastenko.si, ki je vsem za atraktivno ceno 5 evrov, ker je namenjena masovni uporabi, čeprav je to visok premijski izdelek, je vsem na razpolago na adioplastenka.si. Jutri bomo prezentirali to tudi širši javnosti in seveda vse vabimo,
da se nam, kot smo rekli, s svojim lastnim zgledom, da se pridružimo pod sloganom Spreminjam sebe, spreminjam svet. Jaz zdaj v letu popol, odkar sem na tem začel razmišljati, se plastenke nisem dotaknil in se jo nikoli več ne bom. Približno 2500 jih nisem nadvrgal od sebe, to je na 2 kubična metra te nesnage za met občutek. Ko nas bo 10, jih bo 20, ko nas bo pa 10.000, pa 100.000, bomo pa videli to spremembo vsi in bomo lahko na to ponosni, ker treba je delovati z zgledom, kot smo prej rekli. Na ta način lahko potegnemo. Skandinavija je to počela desetletja. Zmeraj je bila korak naprej na ekologiji. Ne na škodo gospodarstva, ampak na temu, da se je gospodarstvo predpripravilo na to, kar je vse prej prišlo in imelo prednost. Naredimo to mi na našem primeru. No, seveda, zdaj ste omenili dobro poanto, ne? Osebno se seveda lahko odločimo, pa si rečemo, v redu, bom šla zdaj v trgovino po olje, recimo s plastenko vašo, kje mi ga bodo natočili, ne? To je prva stvar, prvo vprašanje, kje mi bodo natočili to oljčno olje. In druga stvar, seveda ekonomsko imamo lastnike teh polnilnic, ki so tujci. Mi bi pravzaprav morali z nekim odlokom, z nekim zakonom prepovedati plastenke, če bi želeli, da se resnično proizvodnja spremeni. Ker če mi seveda gremo v trgovino, dobimo samo plastenke in v plastenkah vodo. Ne? To bo cela revolucija. Kako bo to videti? Jaz verjamem, da moramo delovati svojim zgledom, ker nas bo 10.000, ja. 20.000 šlo v tej smeri. Bojo seveda tudi trgovci pa proizvajalci zaznali spremembo potroških navad in bojo morali svoj poslovni model spremeniti, zato da bojo sploh preživeli in lahko obstali. S tem si bomo pa tudi vsi skupaj dobili kredibilnost za to, da bomo jutri pritisnili na vlado, na ministrstvo za zdravje in bomo sposobni uzakoniti neuporabo plastenk za vode in ostale pijače v Sloveniji od 1. leta 2025 naprej. In bomo vsem dal na razpolago 4 leta prehodnega obdobja. In bomo med prvimi v svetu, ki bomo to naredili. Lete, pri vseh teh iniciativah je vedno kombinacija obeh politik. Pozitivne in negativne. Kaj to pomeni? Najprej morate ponuditi alternativo. Ne reči ljudem, ne boste več pili vode. To ne funkcionira. Treba je ponuditi alternativo, ki je stroškovno ekvivalentna ali celo boljša. Tlej imamo stvar, ki je na dolgi rok bistveno boljša, tudi po strošku. Bistveno. Te pa treba to pozitivno alternativo, je pa dožnost politike, da ko jo imamo, dobesedno ustvari pogoje na trgu, da se ta alternativa preferira. Ima prednost pred slabimi alternativami. Ampak podar najprej ponudbo alternativo, isto je prosločnik, taj, najprej jih ponudiš. Potem pričakuješ, da bojo ustvarjeni regulatorni pogoji, kjer bojo ljudje tudi preko akcij politike lažje sprejeli alternativo in s tem izstopili iz cone udobja. Pričakovati pa, da se bojo ljudje spremenili in nečesa ne bojo rabili, da bojo rabili elektrike, da bojo rabili vode, to pa ne deluje. Ne bojo se vozili, zato bili. Vozili se bojo. Ampak dajmo jim alternativo in potem za to alternativo ustvarimo pogoje, da se bo prijela in postala v resnici edina. To se pravi nakup v rinfuzi, ne, da tako rečemo, grem in kupim pač kar surovino, iz soda mi natočijo vino, nič ni zapakirano, ali kako si to res postavljate? Ja, se to zgleda moče malo komplicirano, pa težko. Ne? Ampak, gospodinska ampak, vprašanje. Če dodam to, kar Robert si rekel, ne? Alternativa pa ozaveščenost, razumevanje cele stvari. Ne? Ker verjetno, ko enkrat razumemo, da ta plastika razpada 100 let, in da ima to kopičene zelo jasne meje, pa ko mogoče razumemo tudi to, da pri vsakem pitju vode iz plastenke BPA snovi kancerogene v sebe vnašamo, da v teku ene življenjske dobe skoraj 20 kil te plastike v sebe vnesemo in da se vnečujemo zdravje in da se mogoče vseeno vprašamo, kakšno ceno ima pa zdravje, pravimo, da zdravje nima cene, oziroma na kakšen način se pravzaprav do sebe sploh obnašamo, oziroma kakšno odgovornost imamo. Se verjetno že bolj skrbimo za avtomobil pa za njegov servis, kot za samega sebe, skozi prehrano pa zdrav način življenja. Verjetno bo treba ene stvari pač zelo jasno postati. Torej, da strnemo, zelena prihodnost Slovenije, dr. Golob, kakšna bo? Jaz najprej hočem povedati, da se prihodnosti nihče od nas ne more ubežati. Nihče ne more ubežati. Kljub temu nekateri ljudje v njej ustrajajo, tem, da bežijo pred prihodnostjo. Mi, verjamem, da enako velja za kolega Seljaka, pa ne samo, da verjamemo, jo pa hočemo živeti danes. In zato mi že danes živimo zeleno prihodnost, kar smo si pa zastavili za našo, če hočete, cilj, poslanstvo je,
da pokažemo z našim zgledom vsem ostalim Slovencem, da nam lahko sledijo, da na tej poti ne bojo za nič prikrajšani in da se jim ta pot celo izplača. In da vse, kar rabijo, je odločitev in trenutek poguma, da nam sledijo. Doktor Seljak, zeleno prihodnost Slovenije. Jaz mislim, da mi res nosimo odgovornost. Ne? Za nas same in za prihodne rodove, generacije. In mi se pravzaprav o tem vprašanju sploh ne sprašujemo. Mi smo se odločili, da bomo ustvarjali ta boljši svet v dobro vseh okrog nas in posledično tudi nas. Predvsem nas pa veseli vseeno tudi občutek in mislim, da nas ne vara, da nismo več sami, da nas je čedalje več, da se stavljamo neko kritično maso, ker takrat, ko bomo pa v Sloveniji skupaj stopili na mesto, da se delimo po vseh mogočih elementih, takrat bomo pa zmagovalci že avtomatsko. Tukaj vidimo priložnost, res jo vidimo, da se poenotimo ne glede na strankarska, politična, verska, katerakoli prepričanja, se lahko poenotimo ravno glede tega. Glede tega, da je zrela prihodnost edina prava. Doktor Golob, doktor Seljak, najlepša hvala za vajne komentarje. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bila zelena prihodnost Slovenije. Upajmo, da takšna tudi bo. Hvala za pozornost in nasvidenje.